Oblast mora poslušati ljudi. V naši državi imamo žal oblast, ki ne posluša ljudi dovolj. In tu so spremembe v ravnanjih, je boljši odnos do tega, kar ljudje povedo, potreben. In jaz se za to zavzemam. Zato sem tudi bil v ustreznih trenutkih kritičen do vlade. Večkrat sem tudi poudaril, predsednik republike ni advokat vlade, predsednik republike ni propagandni minister. Predsednik republike mora oceniti, kdaj pride trenutek, ko je prav, da se izreče tudi kritična beseda. Kajti kritična beseda je pomembna prvina demokracije in tu predsednik republike ni izuzet. Bilo bi, po mojem mnenju, napak, če bi slepo ali pa zaradi ljubega miru ali pa zaradi videza branil stvari, za katere po moji vesti moram povedati, da niso dobre in da jih je treba spreminjati. Jaz sem v slovensko politiko vstopil s prepričanjem, da lahko nekaj prispevam k temu, da bo naša država, da bo država dobra, da bo svoje ustavne vrednote izpolnjevala čim bolje za ljudi. Vrednote socialne države, pravne države, demokracije, vrednote tudi mednarodnega spoštovanja, ki ga Slovenija zasluži. In seveda tem vrednotam sem privržen tudi danes. In moj pristop k politiki je tak, da ni najpomembneje uspeti v teh ali onih volitvah. Najpomembneje je ostati zvest vrednotam in načelom, zaradi katerih sem vstopil v politiko. In seveda ta moja privrženost, ta moja zvestoba tem vrednotam ostaja popolnoma nespremenjena. Kakšne bodo pa oblike in kako intenzivne bodo, o tem ne želim zdaj govoriti, ker je še veliko prezgoda in tudi s tem ni treba hiteti. Tako da bi svetoval, da tudi ni kakšne posebne, rekel bi, nestrpnosti v pričakovanjih. Ampak, gledajte, pomembno je, da imamo v Sloveniji čim več državljank in državljanov, ki jim je mar. Rad bi, da bi se to dobro razumelo. V Sloveniji moramo biti državljanke in državljani, ki nam je mar. Z mojimi stališči nikakor nisem nikoga razdvajal. Kadar se stališča povedo, je jasno tako, da se eni z njimi strinjajo, drugi pa ne. Mi pa imamo v naši kulturi zelo utrjeno neko razmišljanje, da je vsaka razlika v mnenjih nekakšno razdvajanje. In potem seveda se s temi ocenami pogosto zelo pretirava. Bil bi zato, da se vedno pogleda konkretna vsebina vsakega konkretnega stališča in konkreten učinek. Preden se začnejo dajati zelo velike politične ocene ali pa kvalifikacije, češ neka stvar pomeni razdvajanje. Mislim, da je za slovensko politiko pomembno, da v tem pogledu doseže višjo stopnjo zrelosti. In zdaj smo v času, ko mislim, da imamo priložnost, da tako višjo stopnjo zrelosti tudi dosežemo. Danes, ko si gremo, je potekal drugi krog predsedniških volitev, kjer so se končale, zbirajo se podatki o volilnih rezultatih in v zvezi s tem bi rad povedal, da so volitve pomemben trenutek slehanja demokracije in zato sem hvaležen vsem volivkam in volivcem, ki so danes prišli na volitve. Vse bi se rad zahvalil tistim volivkam in volivcem, ki so podprli mojo kandidaturo za drugi predsedniški mandat. Kot veste, sporedne volitve kažejo, da žal te volivk in volivcev ni bilo dovolj, da bi mi bil drugi predsedniški mandat podeljen. Čestitam gospodu Borutu Pahorju, ki je te volitve dobil. In še enkrat zahvaljujem se vsem volivkam in volivcem, ki so prišli na volitve. Volivna obeležba je tudi tokrat, kot kaže, bila razmeroma nizka, to nas seveda mora skrbeti. In želim si, da bi volitve v prihodnje doživljale višjo volivno obeležbo. No, ob današnji priložnosti bi rad rekel še to. Hvaležen sem državljankam in državljanom Republike Slovenije, da so me pred petimi leti izvolili za predsednika republike in da sem imel to izjemno priložnost 5 let opravljati predsedniško delo. To delo sem opravljal z velikim veseljem, z velikim zagonom, z veliko vnemo in verjamem, da sem ga opravljal tudi dobro. Seveda, bo čas pokazal, kako gleda skupna slovenski državljanki in državljanov in zgodovina na moje predsedniško delo. Rad pa bi poudaril, da sem v tem mandatu, v teh 5 letih, največji del svojega časa kot predsednik republike posvečal ljudem, da sem največ časa posvetil vsem tistim vprašanjem, ki povezujemo s pojmom socialne države, s skrbjo za boljšo
zapravo za mednarodni ugled in spoštovanje Republike Slovenije in da so vse to pomembni cilji in vrednote, ki ostajajo za prihodnost. V ta čas sem imel tudi visoko podporo javnosti, pravzaprav vse do novembra, tako rekoč. In tudi za to podporo javnosti, ki je izkazovala visoko stopnjo razumevanja za moje delo, sem hvaležen. Hvaležen sem vsem, ki so to javnost obveščali in ki so omogočali, da je ta podpora bila tako dobra in tako velika vseh teh 5 let. No, zdaj seveda se končuje moj mandat, imam še približno 3 tedne do formalnega konca mojega predsedniškega mandata. Opravil bom tiste naloge, ki so v tem času potrebne. Seveda bom pa še naprej ostal aktiven državljan. Rad bi spomnil, da sem v slovensko politiko vstopil pred 5 leti. Predtem nisem bil aktiven v politiki. Imam seveda tudi svoj poklic, v tem poklicu sem bil uspešen. In v politiko sem vstopil kot angažiran državljan, kot en tistih državljanov, ki nam je mar za obstoj naše države. Ta moja privrženost slovenski državi in njeni prihodnosti seveda ostaja nespremenjena. In s tem svojim poudarkom bi rad to izjavo tudi zaključil. Hvala lepa.